Spoštovani novinarji in novinarke, hvala lepa, da ste prišli na današnji dogodek, ko bo Zveza društev slepih in slabovidnih Slovenije predala v državni zbor 13.683 podpisov v podporo peticiji proti krčenju pravic slepih in slabovidnih in v podporo pravičnejšemu uravnavanju in plačilo storitev po zakonu o osebni asistenci. Tukaj za mano so današnji govorniki, predsednik zveze Matej Žnuderl, Safet Baltič, član upravnega odbora in predsednik medobčinskega društva v Kopru, gospod dr. Luiš Prohar, predsednik medobčinskega društva Ljubljana in gospod Tomaž Vraber, poznavalec tega področja in bivši predsednik zveze. Tako da zdaj bi pa jaz kar predal besedo gospodu Mateju Žnuderlu. Slepota je ena hujših oblik invalidnosti. Mi se trudimo na Zvezi društev slepih in slabovidnih, da bi sodelovali pri oblikovanju zakonodaje, ki bi olajšala našim članom in članicam življenje, vendar pa se včasih zgodi, da naš glas ni dovolj slišan. Tako smo se odločili zbirati podpise, morda bo to dalo večjo težo našim prizadevanjem za oblikovanje zakona o dolgotrajni oskrbi, ki bi bila bolj po meri tudi nam in ne samo tistim posameznikom in posameznicam, ki zares potrebujejo predvsem nego in oskrbo, mi pa potrebujemo drugačne vrste pomoči. In zato bi bila velika škoda ukinjati pravice iz drugih zakonov, ki jih že imamo, da bi vse poenotili v zakonu o dolgotrajni oskrbi. Je pa ta zakon seveda pomemben in bi ga bilo dobro sprejeti. Medtem ko pri osebni asistenci pa seveda želimo, da bi plačilo, ki ga morajo naši slabovidni in slepi prispevati za storitve osebne asistence, bilo primerljivo z plačilom, ki ga drugi uporabniki prispevajo. Razmerje je približno 1:25 in mi želimo, da bi se to razmerje približalo približno na razmerje 1:1 glede na upravičenost do teh storitev. Zato smo danes prišli in bomo vložili fascikle, v katerih smo zbrali preko 13.000 podpisov in jaz upam, da bo ta podpora naših članov, sorodnikov, prijateljev, podpornikov pomagala tudi politikom, da bi prisluhnili našim željam in nas sprejeli, povabili k sodelovanju. Hvala lepa za besedo. Predlog zakona o dolgotrajni oskrbi nažalost predvideva črtanje pravice do dodatka za pomoč in postrežbo, kar je blago rečeno nesprejemljivo, kajti sam kot delovno aktivna oseba sem si vplačeval za primer invalidnosti v pokojninsko in invalidsko zavarovanje, kar pomeni, da je to plačana pravica. Poleg tega pa v primeru, da mi odvzamejo to pravico, bi to bilo zame v zadnjih 24 letih že drugič, da sem bil oškodovan, kajti 24 let nazaj kot aktiven podčastnik Slovenske vojske sem pri opravljanju vojaških dolžnosti utrpel invalidnost, vendar pa je eno leto pred tem dogodkom bil spremenjen zakon o vojnih invalidih, s čimer pa smo zaposleni na področju obrambe izgubili pravico do statusa vojaškega mirodobnega invalida in s tem tudi do pravic iz tega naslova. Zato se sprašujem, ali pisci zakonov v tej državi razmišljajo, ko pišejo te zakone, kajti nastajajo nepopravljive škode za določene skupine ljudi. Hvala. Hvala lepa, gospod Baltič. Ja, lepo zdrav. Jaz bi rad samo povedal, da se bolj ali manj krepka oskrba slepih ljudi dogaja že približno 150 let. In začela se je na avstrijskih tleh z nekimi učnimi delavnicami, pa metlarji so bili, pa ščetari, pa glasbeniki. Potem so se pa celo učiti glasbeniki. In kasneje so se pojavile po prvi svetovni vojni trafike, ki so jih dali slepim. Po drugi svetovni vojni pa se je uveljavil poklic slepega telefonista, pa tudi poklic fizioterapije.
Danes je pa tako, da imate različne vrste poklicov, od programerjev, računalništva, pravnikov, šolnikov, podjetnikov, celo politiki in tako naprej. Skratka, to kaže, da so slepi izredno delovni in sposobni ljudje, ampak kot hendikepirani pa delodajalcem praviloma niso zanimivi. Ne? Čeprav imamo mi kar nekaj rekordov, po izobrazbeni stopnji smo se, saj kar se tiče invalidske sfere, najviše. Na 1000 prebivalcev je povprečje v državi 7 diplom, mi imamo 8,2. Potem smo na najvišjem nivoju branja beletristične literature, tako da smo celo tudi na nek način pismeni. Ne? In kar je tudi zanimiv podatek, da smo na robu, na dnu kakšnekoli suicidnosti. Skratka, samomor za slepe ni značilnost. Ne? Je pa res, da se s časoma pa ta položaj slepih pa slabša. No, in mogoče bo ta peticija le pomagala, da bomo sedeli skupaj za isto mizo in se o teh stvareh pogovorili, da se bo slabšanje nehalo oziroma da se bo celo začelo kaj popravljati. Hvala lepa. Hvala za besedo in pozdrav še z moje strani in seveda hvala, ker ste se odzvali. Zakon o osebni asistenci ni diskriminatoren do slepih samo pri polovici DPP-ja, ki ga moramo za to, da smo njegovi upravičenci oddati, ampak tudi v marsikaterih drugih določilih. In ker je bil pisan tako, da ne bi dajal slepim nobenih pravic in to se zelo dobro pozna. Zakon o dolgotrajni oskrbi je pa druga zgodba. Zakon je seveda nujno potreben, ampak zato ni nobenega razloga, da ukinja neko pravico, ki smo jo plačevali, ki jo plačujemo tisti, ki delamo ali pa ki smo jo plačevali celo svojo delovno dobo. 3. člen določa pravice iz Zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju in mednje sodi tudi dodatek za pomoč in postrežbo. 4. člen pravi, da so to individualne, neodtujljive pravice, ki jih ni mogoče ne odzeti, ne zmanjšati, če v tem zakonu ni tako napisano. In v Zakonu o pokojninskem zavarovanju ni nič takega o zmanjšanju. 5. člen pa jamči, da Republika Slovenija jamči za vse te pravice, za izvajanje Zakona o pokojninskem zavarovanju in zdaj smo se znašli pred paradoksom. Ista Republika Slovenija napiše zakon, ki ukinja drugo pravico, za katero Republika Slovenija jamči. To je tipičen primer tega, kako naša politika po eni strani dela probleme, potem ne bi jih pa drugi del politike, kot je zdaj Državni zbor, reševal, ampak vemo, da v tem primeru jih ne bo nikoli rešil, ker bo krpal cev, ki pušča na 100 luknjicah. In to pomeni zmanjševanje ključnih plačanih pravic slepih in slabovidnih. Vsi bi morali biti zaradi tega zaskrbljeni, ker se bojim, da je to začetek demontaže pokojninskega in invalidskega zavarovanja, kar je pa pomembno za vse državljane. In jaz verjamem, da bomo vztrajali pri tem, da se nam DPP ne vzame, pa tudi, če bo treba iti v ustavno tožbo. So pa to dolge poti, drage poti in seveda, če nam bo Državni zbor odvzel DPP, bomo do tožbe, do sodbe ustavnega sodišča brez njega in brez vseh pravic, ki jih pa ni malo in so zelo pomembne, ki so vezane na pravico do uživanja DPP-ja. Hvala. Hvala lepa, gospod Bramar.